Такая вредна? По-моему, да. Увидим. Могоче. Lep pozdrav in dobrodošli v prvem delu spletne oddaje z nule na milijon. Za kaj se bo šlo? Probali bomo priti iz 0 evrov na milijon in sicer na ta način, da čez 5 let ne končamo na dobo. Se pravi, legalno do milijona. Vi bote pa lahko preko te oddaje in pa spletne strani z nule na milijon.si lahko spremljali, kaj počnemo, vse projekte, vključno z ciframi, prihodki, odhodki, v glavnem vse bote na tekočem. Kako smo pa mi sploh prišli do te ideje, si pa poglejmo v naslednjem prispevku. Kako postaneš milijonar? Imamo več načinov. Loto. Ziher način, ampak se zna malo zavleči. Slišal sem tudi, da lahko najdeš zaklad pod mavrico. Nope. Probal sem v kazinoju, šel sem na vse ali nič in dobil nič. Evo, še zadnja možnost, oropaj banko. Ampak sem hitro ugotovil, stari, ti mu je še manj kot jaz. In potem sem naletel na tale članek. Evo, zdaj smo tu in naš plan je, da sami pridemo do milijona. Začeli bomo z garažno razprodajo, prodajamo moje stvari in stvari mojih kolegov. In tule se nam je nabralo kar enih fajn stvari. Evo. Ja, tako, zdaj bomo mi začeli. Nas je pa tudi zanimalo, kak bi vi prišli do milijona, kakve so vaše ideje in smo šli malo na ulico, malo pogledati in povprašati in tole je nastalo. Ej, živo, danes se nahajamo v Ljubljani in mimoidoče sprašujemo, kako bi prišli do milijona evrov. Postaneš tajkun. Investicije? Ne vem, kakšen dober posel. Pač kam moč, če dobiš takole velike napitnine. Ja, neki izdelek patentiraš, pa ga naučiš, ne? V politiko bi šel. Delala bi pa šparala. Poročil bi se z eno bogato žensko, pa upal, da čim prej umre. Da bi odprl kak restauracija. Do milijona evrov. Ne bi rada prišla nekaj še možem časa do milijona evrov. Wow, kaj pa, dolg časa bi si vzela, dolg časa ali kako? Ja ne, pač delam tist, kar se želim in to je to, zdaj ali ima milijon evrov ali ne, me toliko zanima. Najlažje je se prepričati, da ne ga rabiš. Jaz sem že bogat. Hvala. Čau. Zavdajo od nule do milijon, iz Ljubljane, Sašo Stare. Prodajamo pa tudi najbolj dragocena stvar, sicer. Zdaj povedati in sicer našo Lili, ne, prodajamo našo Lili. Naš ate sicer pravi, da nima cene, ampak za ta prav denar, ne, za ta prav denar, ne, za ta prav denar za 10-15 jurčko, pa greš ti Lili, ne, pa. Ja, mislim, da je to vse. Pobrskajte malo po spletni strani, dodajte nas na Facebooku, a ja, da ne pozabim. To soboto, 20. septembra, smo na garažni razprodaji v Ljubljani, na parku Tabor. Lahko pridete kaj na okrog, pogledate malo te stvari, kaj nabavite. To, če vam ideja všeč, če vam ta video všeč, dajte ga deliti malo kolegi med kolege, tako da vsi skupaj pridemo čim prej do milijona. Tako da, to je to. Fajn se imejte. Se vidimo naslednjič. Čau.